Kava s Červekom. Drage dame in gospodje, dobrodošli na še eni kavici s Červekom. In danes je z mano tukaj infektolog in tudi pisatelj. Marsdoga pozna pa tudi preko spletnih kanalov, tako da bo res zanimivo danes. To je David Zupančič. Dobro jutro. Živjo, dobro jutro. Hvala za vabilo. Prvo vprašanje za vsakega gosta je isto. Kakšna je tvoja jutranja rutina? Ha, dobro vprašanje. Jaz sem človek, ki ima rad rutino, ki mi jo je sicer najprej zelo razbila služba, pa še otrok. Ja. Ampak recimo tako, kava, osnovna higiena, zajtrk vedno, ja, nujno. Pa bi rad rekel tako, neka refleksija, 20 sekund, tem, kaj me čaka, to se sliši tako filozofsko, ampak v resnici je bolj tisto, da urnik pogledaš, če se ne smem pozavati iz dan, kaj moram vzeti sabo. Dokdaj sem v službi, koliko sendvič rabim, tako. Okay. Kaj pa, kar se tiče kave? Kakšna kava? Jaz sem ljubitelj veliko vrst kave. Zdaj, če hčerka že po konci, 20 mesecev ima zdaj, pol si lahko naredim espresso, si lahko zmeljam, če ne pa v mlinček toliko glasen, da sem pol na turški. Ok. Prej, pa, ko sem se pogovarjala, si pa rekel eno z mlekom, če narediva, ne? Z veseljem, prosim. Tako, evo, lej, latte, macchiato. Tako, da se bo še malo spenilo in DeLonghi Dinamika Plus bo sama to naredila. Bo naredil, ker je tisti aparat, ne? Zdaj, kava, veš, tu je meni zanimiva stvar. Kot dohtar, nimaš recimo problemov s kavo, da bi bila kaj nezdrava ali pa da kaj čudno vpliva? Ali pa ne, veš, to je dejansko, oprosti, ker imam dosledat govor, ampak imam že en mesec sinuzitis. Ker to, kar prinese iz vrtca, hčerka, to se vsaka infekcijska klinika skrije. To so take stvari, jaz pol nisem poznal teh prej. Mislim, to je res grozno. Šele zdaj diplomiral, eh? Ja, mislim, to so ta hude stvari. Ampak, kar se hvala reči, kava je tako, če govorimo, mogoče že lahko na neki vrsti odvisnosti, kar se meni tiče, se obožujem. Mogoče je definitivno najbolj zdrava odvisnost, ki obstaja. Ima dokazane protektivne efekte na jetra, recimo. Ko imamo mi nek seznam, kaj poveš pacijentu, ki ima hepatitis, vnetje jeter, abstinenca alkohola, ne, brez nekih zeliščnih preparatov iz lekarne, pa vmes mu lahko rečeš 4 kave dnevno. 4 je taka meja, tudi za krvožilno zdravje, seveda, če tebe ne paše, če ti razbija srce, če si živčen, ne. Ampak kava ima niti ne samo kofein, tako je 200 aktivnih sestavin je noter, ki so dejansko zelo zdrave. Tako da iz vidika zdravnika se to pa niža nekako tudi možnost, oziroma naj bi bila neuroprotektivna, kar se tiče kakšnih Parkinsonovih bolezni. Tako da definitivno z veseljem pijem in z veseljem tudi priporočam drugim. A je to tvoja edina razvada? Jaz zelo rad jem sladkarije. Zelo rad. Dobre. Ne vem zakaj, ampak tako, odkar sem na kliniki, kar več delam kot neka tolažba ali kaj, bi rekel, da je to moja razvada, druga razvada je, da obožujem pice. Okay. To pa so take stvari, ki sem jo vprašal, da kot zdravnik recimo svetujem v moderaciji. A ti rata bedno, ki jo ješ, si tako, sam jo imam rad, briga me. Veš to, ne, jaz pa za to slabo vestijo imam en tak dost produktiven odnos, ne, ker se mi zdi tako, če si nekaj prvoščaš, pol vsaj uživi. Ja. Če imaš res slabo vest, če ti res mori. Pol že pač, ni več vredo, ne? Ja, pač pol tega ne naresta, ne, če si tako, joj, ta pizza, to je meni grozen, pol je ne naročit. Če jo pa že naročiš, pa vsaj uživi v oni pici. Tako da, ko jo jem, ful uživam, pazem pa recimo, da jem raznoliko, pa da ne, to malo, kar se teh res kaloričnih bomb tiče, da se malo mejim. A imate, doktor, izkustvo malo v ozadji, veš tako en glasek, ki te govori, ti si doktor, dej. Vse veš, kaj je prav, pa kaj ne, no, dej, prosim. Niti ne toliko iz vidika, ti si doktor, ampak iz vidika tega, da vidiš, kaj se človeku zgodi, če pretirava, s čimerkoli zdaj govorim, recimo, kadim, ne. Včasih spijem kak viski, evo, to je lahko razvada, ampak če pretirava recimo kajenje, alkohol, masna hrana, imaš te bolnike stare 40-45 let, kar je to rosna mladost, kar se tiče medicine, ne, ker imamo še 60-65 let, neki za nas so mladi, glede na populacijo, ki obravnava. In ko vidiš te ljudi, kakaj žile imajo, kaj se lahko zgodi, takrat te nekako ta motivacija, čist mimo te izobrazbe, ne da bi jaz rekel, jaz sem zdravnik, zdaj moram nastopati, ne, cel fit, pa to. To, lej, pač, to me niti ne, ampak vidim pa, kaj se zgodi s človeškim telesom, če se tako razpustiš. Te stisne v bistvu, ja. Pol malo, ne? Zakaj se pa na začetku sploh odločil postati zdravnik?
Kako je do tega prišlo? Jaz sem hotel biti najprej na gimnaziji, sem razmišljal, da bi bil učitelj angliščine. Učitelj pač, da bi anglistiko študiral. Pol sem pa tako dosti neumen razlog, no pač zanimivo mi je bilo. Karkoli smo se učili o človeškem telesu, o boleznih, me je blazno zanimalo. Meni je vedno šlo, kar se ocen tiče, boljš filozofija, slovenščina, eseje sem pisal rad. Boljše ocene sem imel kot pri kemiji, biologiji. Na maturi sem imel filozofijo. Ampak, kar sem rekel, to nekako lahko vedno zraven lahko pišeš, lahko imeli smo dramsko skupino to, ampak prav ta nekako človeško telo, procesi v nas, bolezni, vnetja, imunski sistem, to mi je bil pa zanimiv. In sem rekel, to pa evo, lahko študiram. Pa pa vidiš še te pluse v smislu, da boš skoraj zagotovo imel službo, take stvari, ne. Pa se pol nekako sestavno. Si že v štartu tudi vedel, da bo to infektologija, ali to potem sprot razvijaš? Sprot. Sprot. Jaz sem na začetku rekel, da bom najbrž nevrolog. In tudi zdaj, če me vprašaš, najbolj zanimiva stvar, bom rekel, v medicini ali pa na svetu so človeški možgani. Mislim, jaz mislim, da več, kot to ne moramo... Najmočnejši organ, ne? Ja, pa mislim, tako, če razmišljaš, koliko je to noro, kaj vse so sposobni, česa so sposobni, ne? Kaj vse se skriva v glavi in mislim, to, pa sem pa rekel, kak jaz bom zihar nevrolog, to je men zakon. Sem pol vidiš, da v bistvu nevroznanost pa nevrologija se ločita, ne? Problem nevrologije je pa to, da veliko teh stvari težko zdraviš, se pravi. Veš, kje je tumor, veš, da je to neka demenca, veš, ampak to napreduje, da boš iz vidika zdravnika, ki pa so vse sem pač ena od gonil je bil, da pomagam tudi ljudem, ne. Z vidika zdravnika je bilo pa to frustrirajoče. Tako da, imaš faks, imaš letnike, imaš vaje, ne, spoznaš vse stroke, sem spoznal tudi neurologijo, sem rekel, krasna veda, ampak jaz to ne moram delati. Pa me je pa infektologija povlekla. Zanimivo. Vmes si šel, to predvidevam, da po študiju ali celo vmes v Afriko, ne? Tik po koncu študija. Tik po koncu. A zdaj. To se vsi odločijo ali je to pač pri nas, recimo, redkost? Ni, mislim, ni redkost. Je nek projekt, ki ga se lahko prijaviš. Ja. To je en izbirni predmet v šestem letniku, ko se reče tropska medicina. Lahko greš samo na ta predmet, ki je zanimiv ljudem, ne, te paraziti pa to. Pa pa en mali procent ljudi se pač odloči, da bi pa šel še na odpravo. Pol pa seveda, to je en velik projekt. Jaz sem takrat hotel že končati, sem rekel, da želim končati faks, pa iti pol. Kao, da bom več znal, itak pol vidiš, da čist samostojen še nisi takoj po faksu, ampak se vas gre več, pa imaš pol med sabo, se lahko posvetuješ. Ja. V glavnem, čudovit projekt, jaz sem zihar, da bom tudi še kaj napisal o tem. Izpopolnil me, imam krasne spomine, krasne slike, to Afrika je, mislim, svoj svet. No. Je kakšen razumen kulturni šok, ampak tudi tak šok, da vidiš, kje je zdravstvo tam in kje je pri nas? Ja, jaz ti povem, da ko sem prišel iz Afrike, se mi je zdel, da je UKC najbolj moderna bolnica na svetu, ko sem stopil noc, zdaj se mi zdi spet vse tako staro, pa to, ampak takrat, ko sem prišel, je to res tudi kuhedu tam dol ali pri nas to dobro? Ja, tam nimaš parket, mislim, nimaš ta, recimo, imaš blat, imaš neka taka provizorična, pol imaš, nimaš oken tam, ne rabiš, ni toliko vroče in je v bistvu za respiratorne okužbe bolje, da se skozi lufta te tuberkuloze, pa to tako da, tist je pač Afrika, mislim, jaz sem bil res na podeželju Afrike, ne, tako da, mislim, to pač vrmaš še tiste kolibe, ta stare, ne, ki vidiš na National Geographic, ne, tako da, tist je res, mislim, ko priješ pri nas, noter, v UKC pa je to vse neka vrata, pa lakati, to se odpre kaj, pa tako, ne, pa se ti zdi pol že to, pa pa se malo navadaš, seveda sem bil tudi v Houstonu, tist je spet neka čist tretja nivo. Ampak... Je pa UKC, kaj da smo kulturni brate. Šok, ja, tako nekak je. Je pa kulturni šok, a veš tudi, ko priješ nazaj, ne, ko se vse tle vidiš, s čim vse se ukvarjamo. Tam se noben ne krega, kva zdaj to, kaj mi tle predpisuješ, kaj me hočeš cepati, kva mi, to so tako hvaležni za vse, ne. Ti prideš tudi prijo zdravniku, hvala, ne, tako, nekako čutijo še, recimo, vejo, kva so to ošpice, kaj je to tetanus. Tam se nekako drugačen odnos je do zdravstva, pa da ne bo, mislim, se vem, da tudi mi delamo napake in tudi veliko zdravnikov ne komunicira na podoben način, pa to, ampak nekako čist generalen odnos javnosti do zdravnikov in zdravstva je tam zelo, zelo drugačen, no, tak spoštljiv. Je pa zanimivo, da imajo še vedno te vrače, ne, mest, imajo vaške, recimo, te šamane. Ja. In pol odvisno od tega, koliko je tudi nekako izobražen del vasi, recimo, no, ki imaš te nekaj, ki hodijo v šolo in to so ponovati manj naklonjeni, eni pa prav rečejo,
Hvala za to mnenje, ampak moram še vrača vprašati, če je on za, ne. Pa vrač pove, ja, vzem zdravilo, ne. Tako da, to je tak zanimiv kulturni šok mogoče. A vrač, ki sodeluje z drohtarji, ali? Nismo imeli skupnih sestankov, nobenih. Ampak ni pa nam šel kaj nasprotno, tako vedno, ko smo kaj hoteli, tudi recimo zdravljenje HIV-a, to je bil ogromno HIV, AIDS-a v Zambiji, kjer sem bil jaz, je vrač sodeloval, no, je vedno bil tako podporen. Tako. Zanimivo. Kaj je bilo pa najbolj šokantno, da, kar se izvedel oziroma se navadil kot dohtar tako nasplošno? A zdaj nasplošno, ne sam Zambije. Ne, nasplošno. Ja, en šok je vedno, ko priješ iz medicine delati. Uh-huh. Iz faksa v zdravstvo. Medicina pa zdravstvo nista isto stvar. In zdravstvo ima svoje fore. Ti na medicini se učiš, če ima bolnik to pa to pa to, možeš narediti, ne vem, CT trebuha, možeš narediti magnetno resonančno slikanje kolena in potem dobiš na urgenco tega človeka, vidiš to pa to pa to, kot učbeniku in kličeš, ja, en CT se je pokvaril, magnet je čez 3 tedne na voljo, radiologa danes ni, je ful zaposlen, je šel tja in zdaj ti kar najkrat moraš iskati nek kompromis, ki ga na faksu ni bilo, ne, tam si imel izpitu, si obkrožil te magnetne resonance, to bi naredil, je bilo prav, si dobil 10. Ja. Zdaj ti pa reče, le, real life, ne, zdaj pač ti si 24 ur v službi, recimo, uno zmatra si, kaj boš naredil, un ti ne dviguje telefona, magnetna resonanca ne dela. Tako da ta nekak preskok, ko se zaveš, da znanje je važno, blazno važno, ampak ti boš mogel delati tudi ogromno improvizacije, kompromisov, mogel boš biti nek medijator, moderator in ne boš nikakor samo medicina delo. Ne. Pa se da recimo tega vsega sploh navaditi v štartu? Ali tle moraš biti porinjen, to je ono, ja. Se rad naučil plavati, evo, na, pejde, to je plavaj. Zelo neprijetno je, da se to ponavadi zgodi, da te vržejo v to. Ja. Ne, ni tako, da boš del uveden v urgenco, pa boš najprej imel 3 ure, pa potem boš 4 ure z mentorjem. Vržen si dot in je blazno neprijetno, po drugi strani pa pol blazno hitro napreduješ. Jaz mislim, da mora biti vedno tako, da je varno do bolnikov, da če ti res čutiš, da nekaj ne veš, ne znaš, da imaš nekoga, ki ga lahko pokličeš, nek specialist, vedno, sprav ne moreš ti tam nekaj improvizirati, pa upati, da boš impresiral ljudi s tem. No. Tako da tle mora biti nujno, ampak to nekako, da te vržejo not, mogoče ni slabo, ker enih stvari se pač ne moreš navarati. Ti ne moreš se teh 12 ur na urgenci, ki ti bolnika za bolnika vozijo, vse piska, tul, telefoni, to se ne more človek kar pripraviti, pa prijeti jaz sproščen. To si še povedal, sem zdaj 5 let na kliniki, 3 leta dežuram, 4 leta bo zdaj, no. Še vedno mi je morito, še vedno mi je težko iti v službo, ko sem dežuril. Še vedno sem tako, ja, kva mi to zvoni ta telefon. Je pa seveda lažje, kot je bilo. Tako da nekateri se ne navadijo. Ljudje tudi, ki so zelo bili nadušeni nad medicino, menjajo službo, recimo, grejo. Ne zmorejo. Ne, pač to, ki je vedno ta sistem tolerirati, da se najdejo kje druge, pa grejo v laboratorij, recimo, pa jim je potem ful uredno. Na deva, ali sem zaokrožil. Kakšno je zdaj trenutno stanje v zdravstvu? A je res tako slabo? Ker beremo na dnevni ravni. Škaj, je kar slabo. Ali se tlej res ločila zdaj zdravstvo pa medicino? Ja, seveda. Je to? Jaz mislim, da se v Sloveniji dela vrhunsko medicino, recimo. Se okay. Presaja se srca, vse operacije, te najbolj zahtevne zdravljenja. Imamo strokovnjake in tako, to. Zdravljenje imunsko oslabelih, AIDS-ov. Vse, če gledava po čist konkretno naše podatke, pa zapleti po takih operacijah, preživetje, primerljivo z Evropo. Okay. Zdaj, problem je sad, da ti moraš prijeti v to, ne? Ti moraš prijeti na poslo na oddelku, najprej moraš najti svojega osebnega zdravnika, potem moraš na urgenco, kjer boš 15 ur, potem moraš tako, kaj priješ čez ta sita, potem si car. In mi imamo tudi odlično zdravstvo v smislu solidarnostnega koncepta. Ne? Ti lahko priješ tja v bolnico in si voznik avtobusa, prodajalec, direktor, predsednik državnega zbora, nima veze, koliko imaš ti denarja nazival. Ti boš pač, če rabeš magnet, boš dubu, če rabeš kirurga, boš dubu, če rabeš ponoč, da ti srčni kirurg prije iz pripravljenosti preleti, pač bo prišel zate, nima veze, kdo si. Ne. Tako da to je krasno, to je fantastično. Zdaj, problem našega sistema je to, da je baziran od spodaj do zgor povsod na primarnih zdravnikih, ki jih ni. In jih ni bilo že, ko sem se jaz na faks upisval, in vsak let slabš in zdaj je prišel COVID in to je raznesel. Tako da, a ješ, če se ti začnejo temelji podirati, ne, pol se počasi začne podirati vse. In to je, pač, to je blazen problem. Le, omenil se, da si bil v Houstonu, ne, pa vemo, Amerika ima tukaj čist drugačen sistem, ne, ja. Kar se tiče, recimo, proti našemu. Ja. Se bom navezal na ta način, da sem s prejšnjimi gosti, recimo, ki sem imel koga tukaj, sploh popotnike, sem zmeri vprašal,
greš kamorkoli ven, pa rečeš, mater je dobro, wow, je lepo, ampak se pa rad vrneš nazaj v Sloveniji, imamo stvari pošlihtane. Ja. A je tudi v zdravstvu tako, da kljub vsem tem težavam, mi imamo še zmeri, načeloma imaš zastonj zdravnika, ja, ne? Ja. V Ameriki je to malo drugače. Absolutno, ne, jaz, iz tam sem se res tudi jaz rad vrnil, ne, pa sem delal v najlepši bolnici, bil sem pomemben, tist 15 štuk, tako imaš celo steno, oken, razgled na mesto, ne, tako. Noro lepo, nori strokovnjaki, sam, mislim, meni to ni medicina, da moraš ti gledati, če rečem, kreditno kartico na nek način, ne, ja. Kako zavarovanje, kaj lahko narediš, si misliš, tam je pa še huj, tle si rečeš, rap, magnetno resonanco, uf, ja, 3 tedne čakam, le, bom mogel počakati, tam je pa rap, ampak nima denarja, čau, kaj, ne morem mu tega zagotoviti, te kompromisi, to medicina ne spet dela, tako da jaz, mislim, jaz sem bil zaenkrat, kar se tiče gostovanj tako strokovnih, sem bil samo v teh dveh skrajnostih, Zambija pa ZDA, v obeh primerih sem se rad vrnil, v vsakem primeru pač iz svojih razlogov. Tako dejansko, ja, jaz mislim, da veliko stvari delamo prav in to je malo ta problem, ki si rekel za sosedove trave, ne, ker ja. Tudi marsikjer zdravnik gleda tako tle, mater, koliko delam, koliko zaslužim, koliko to, ne, da gremo v Avstrijo, Švica, to bi bilo toliko boljš, vse eni grejo, pa so blazo zadovoljni, pa tako. Ampak jaz imam tudi kolege v tujini, ki so zdelani bolj kot jaz in manj zadovoljni in pustimo zdaj plače, dobro, v Švici bo dobil bistveno več, če tudi so stroški višji in to, ampak meni to ni normalno, da imaš ti 12 ur vsak dan, recimo, pa da imaš, da tam je rekla mi ena sodelavka, da praktično nobena specializantka ne zanos med specializacijo, ker ne sme, ker pol ne bo mogla delati. Mislim, tako take grozne stvari, no, tako da, ja, mislim, ni vse slabo, ja. Predvsem pa se mi zdi, da moraš imeti celostno sliko, ne, ko nekaj kritiziraš, in iščeš izboljšave, kar je nujno za nas, pač se jaz s tem strinjam, povej, kaj je, da smo odpovej. Ja. Ampak dej, ocem pa tudi ono, kar je v redu, ne? Pa reč, to moramo obdržati. In tle se mi zdi, smo malo šepamo, no, da dejansko teh pozitivnih stvari se ne omenja, kot si rekel, v medijih nikjer. Ja. Pa bi šel delati v tujino, prav tako za zmeri, ali je morda tudi celo blag, da je opcija? Ja, viš kaj, tako, jaz bi najraj tle ostal, ne sam iz vidika dela, blazno všeč mi je država, všeč mi je, da sem lahko v eni uri na morju ali pa v krasnih gorah ali pa, mislim, tako res, yeah. Kjerkoli praktično, naša narava, naše gozdovi, mislim, tako mene Slovenija zakon, Ljubljana mi je zakon. Če bi šel, mislim, valjda, lej, če se odpre neka blazna priložnost, če bi kdaj res, ampak bi pa res pol gledal, recimo, države, ki jih lahko omenim, da imajo super baje urejen, ena je taka, je Danska. Uh-huh. Danska ima bojna in za zdravnike, super okolje, dobra plača, znosne obremenitve, zdravstveni sistem je solidarnost, nekaj sva rekla, ni tega ločenja po starih, spravo, javni zdravstveni sistem, tako da nek tak plac bi rabo najti, da se res dobro počutam. Ne. Ni pa v planu, pa zdaj tako nekaj na hitro. Da učim se dansko zdaj. No, no, okej, okay. To preverjam. Že v štarte si rekel, ne, da pač si mičken prehlajen. Ja. A lahko rečeva temu prehlajen? Da, po moje niti ne. V bistvu imam, to imam kot ta, ko si bil prehlajen pred enim mesecem in potem se pozdravaš, ampak ti gre vse na sinuse in pa... Kada bi... A ti si... Po zanimivo, zakaj mene zdaj grabil? Nisam jaz skril. In pa imaš kratko dva štofeljca do glave gor. To zdaj le ne fekam, to je zdaj čist res. Ampak sem samo dejansko na to mislil navezati, ne. Zdaj, da ti priješ sem se pravi mičken nahoden, ali kakorkoli, če že tam je reči, ti ne rabeš bi zdaj, da bi jaz bil recimo tukaj takole z masko in ti si lahko zoni, jaz sem lahko zoni, ne pomeni, da mi je zdaj to dobu. Ne, to je odvisno vedno od tega, seveda, od bolezni najprej, ne. Če ima nekdo pljučno kugo, valjda, ne smejo okoli, no, če ja, okay. COVID je tudi zelo zdel gripa, to. Pa če si res ono akutno bolana, veš, da jaz, da bi včer zjutri zbolel, danes še ono, 37,5 vročine, to je pol neodgovorno, valjda. Ja, ja. Je pa tudi drugo, če mi dva tle na odprtem prostoru, en meter na razen se pogovarjava, ali pa če grem jaz v ambulanto, ne. V bolnici imamo vedno maske, še vedno. Zdaj je že ta nekak se stop ukrepov, da recimo, če se dobim tudi tako v seminarju s kolegom, tudi ni treba, da imamo maske. Ampak pri bolnikih pa vedno, tudi zato, ker vseeno so to ponavadi starejši, imunsko šibkejši in tam ne tvegaš. Je pa to, veš, tudi ta, letos je ta sezona podaljšana, no, zdaj to zdaj tako april je in še vedno, mislim, imamo RSV, imamo gripe. Je to tudi zato, ker smo lani po moje bili vsi toliko pokriti s temi maskami, ker
Dobro je, lani smo pač mogli, predlani tudi ne, delati neko triažo, ščititi tudi zdravstveni sistem, pa te najbolj ogrožene, ampak je pa vse to slabo načeloma za človeka, da se toliko izolira od vsega. Ker letos recimo sezona gripa je butenla blazno močno nazaj, ker lani noben gripe ni imel. Tako da, tle so neki kompromisi. No, tako. Okay. Preden zaideva, tudi sem morala se dotakniti korone, me samo zanima, evo, kot dohtar, a ima mraz kakšno vezo s prehladom? Mene je to zmeri zanimalo, veš, kaj reče, oblece se boš prehladil. Ja, ja. In potem bereš razne stvari, ki so tako, to nima nobene veze, ti lahko čez poletje lih tako zboliš, pa je toplo, ampak ja, ja, pač se virus lahko prenaša prek mraza, ampak ja, kot sam prepih, recimo, da ti ne more lih škoditi. Ja, sam hlad in prepih ne povzroči prehlada, ne povzročijo ga mikroorganizmi, povzročijo ga virusi, bakterije. Zakaj pa je vpliv? Je pa zato, ker je več stvari. Prvič, pač se sezonsko pojavljajo ti virusi po zimi, ko je bilo hladnej. Drugič, če te prepiha, če si na vrazu, se ti sluznice izsušijo. En velik obramb sluznic je pač naša sluz. Se pravi, tudi tam so eni imunoglobulini IgA razreda, se reče, ki ščitijo lokalno. Ne? In ti, če si na mrazu, se pač sluznica izsuši. Tretja stvar je, da če je mrzlo, se ljudje noter zadržujemo v zaprtih območjih in se tudi lažje okužimo. Tako da to so te kombinacije, ki se štejo, če te fajn prepiha, če te izsuši vse, imaš pač tudi nižji imunski sistem, lokalni vsaj, in se potem lažje okužiš. Lahko imaš tudi nekaj viruse že po sluznicah in pol te prepiha, ne? Pa ti reče, če boš zbolil in pol res zboliš, je to zato. Se pravi, povzročitelj je virus, ampak je nek faktor tudi to, da te je, pač, da je hladno. Okay. Ni pa pač tisto, ne? Joj, sam ne biti na vetri, ki boš pa zbolil. Ja, ne. Okay. Nova peva zdaj na korono. Če se navežem na tisto, kar si prerekel, da se kot zdravnik v dejanskih primerih, da se učiš, pa si porinjen v to, ja, ne? Ja. Korona je kar bila tako, orang potiska, za vse verjetno. Ja, veš, to jaz kdaj šaljivo povem, da tako na kakšne praznike, dopuste, poleti, za nov let, za božič, veliko mlajših zdravnikov, specializantov hitro napredujemo. Ne? Prej še nisi bil sposoben recimo nekega dežurstva, pa kar najenkrat si. Ja. Zato, ker so pač vsi pomembnejši na dopustu. Recimo, ne? Tako da, podobno je bilo zdaj med korona. Ne? Kar najenkrat dežuruje vsak, ki je vsaj malo lahko. Jaz sem začel intenzivo delati. Delali so mislim, mlajši, starejši pripravniki. To je bilo res tako. Mislim, eno tako obdobje, da če se ne bi nehal te obremenitve, sem to tako gledal, no, sem rekel, jaz to na dolgi rok ne moram pač. Bi pač šel iz medicine, ker je bilo pač pretežko in ti ne bi nič dajalo v ozadju enega nemira, da rečeš, pa moram pomagati, zdravnik sem. Ja, ja, sem. To je bilo tako, da je to nihanje med samim korona časom, ko sem razmišljal, da bi šel, je bilo nihanje med tem obupom, jo, jaz ne moram več, pa med nekim ponosom, da si vsejen del te ekipe, ki v tem zgodovinskem času v resnici, sem bil v času te epidemije na infekcijski kliniki, del teh dežurajočih, del intenzive, to je bil tako malo, kada si tam nek, ne vem, del neke odprave v center zemlje, ki mora rešati, ali tisti v filmih, ne. Yeah. Tako da si pol najlažje zdaj nazaj razmišljati, ne, koliko je bilo to, pa malo se pogovarjati o tem, pa pisati. Takrat je bilo pa res težko, tako da jaz sem vedno rekel, lej, dokler bom lahko bom, pol seveda mi bo bedno, če grem, pa pustim kolega tam, ampak enostavno uničati se pa ne morem. Ne. Tako da, če bi to trajalo še, bi rekel, pač, no way, moram tudi nas je paziti. To zdravnike imate mejo nekje, ne, valjda. Ti si bil tudi prvi, ki je sploh odkril korona pri nas, ne? To je bilo tako res. To je pa tudi verjetno en šok. Res zelo naključno, pa se zdaj povsod to piše in objavlja. Yeah. Mislim, to je zanimiv podatek, pa zanimiva zgodba, se sem jo tudi v knjigi napisal, tako da, ja, mislim, to je bil, še takrat v onem času smo delali, ne vem, 200 brisov na dan in vsi so bili negativni. Smo pa vsi vedeli, ne, se je bilo v Italiji. Prezlej, ne, ja. Vedeli smo, da ne moramo pa mi biti brez, tako da je sam čakal smo in polk, ampak vsem pa ne pričakuješ, da pa lih jaz, ki sem prišel slučajno un dan, popovdne v službo, do jutra sem delal iz večer plus, ne, to je bilo pa. Ste kaj stavili, ne? Nekdo ga v prvi dobu. Veš, to je bila dobra ideja. Ja. Nismo. Zaslužil. Nismo, ampak je pa cela ekipa, takrat, ko smo bili vsi dežurni, smo se pol nekako tako zbrali spodaj v spremni ambulanti, pa smo si vsi pomalo mislili, tako, zakaj jaz. Jaz sem bil tam v urgenci, kjer je bil ta bolnik, pa so pa prišli še dol specialisti iz oddelkov. In kaj te gre po glavi takrat? Ja, meni najprej mi je šlo tako, a je to možno, da se je toliko meni zgodilo? Yeah. A je to res možno?
druga stvar je bila, a sem se jaz res dobro oblekel, ko sem tega bolnika gledal, ker jaz sem realno mislil, da imam gripo, sicer sem se zaščitil vse, ampak ja. Vse veš, tako malo nekaj razmišljaš, si daš gor, greš dol, si daš dol. In potem sem začel nazaj razmišljati, a sem si jaz to zategnul na masko, a sem si kapo dol tako, a je bilo to dosti na očeh. Pa me je skrbel, kaj bom si domov to prinesel, kva bo z mano, tako sem bila najprej si tako, oh, kaj je z bolnikom, pol kaj je z mano, pa tretja stvar, ne, kaj bo zdaj z nami, s sistemom, s kliniko. In enostavno, mislim, tisti čas je bil meni zelo stresen, tako, mešanica tega, da si malo razburjen od tega, kaj se dogaja, pa da si res pod pritiskom, ker vedel sem, da karkoli se bo zgodil, če to eksplodira, če gre iz kontrole, ala Bergam, ne, da smo mi, infekcijska klinika, mi smo ta epicenter, kjer bomo to najbolj čutili. Nisi vedel, kaj bo, tako da tisto je bilo neprijetno. Ja, verjamem. Ja. Zakaj, pusva zdaj vse to, kar se je dogajalo, to se je že tolikrat pogrevalo in vse vemo, kakšno je bilo stanje in kako se je to razvijalo, zdaj le na srečo, je to verjetno, ne? Ja, zdaj se res kaže se, da bo ta virus ratu del. Del nas in to je ja, to, ne? Tako kot gripa, tako kot RSV, vsako leto bo. Vsako leto bo par težjih primerov. In tak problem, kot je bil, jaz mislim, da ne bo več. Ker del tega problema, velik del je bil, da noben ni bil v stiku s tem virusom, da je bil čist nov virus. In takrat je ta eksplozija rata. Zdaj pa nekako smo en cepljeni preboleli, eni so dvakrat preboleli in to pač se skombinira v neko kolektivno imunost. Ne. Zakaj pa misliš, da ljudje še zmeri, jih je kar ogromen procent takih, ki sem tako, COVID ni obstajal, to je bilo, in tu se še zmeri. Jaz dejansko pričakujem, da ko bo tale najin posnetek počel ven, komentarji bodo na to. Na YouTube izklop komentarje. Ja. Tako, ja. Veš kaj, to je neka glasna manjšina. Veš, kaj to zgleda, kaj to bereš, zgleda, kaj da je pol Sloveniji se je zmešalo, ampak dejansko le jaz, pa sem na kliniki skos, v teh treh letih jaz sem imel manj, ne, 1% ali pa še manj ljudi, da je bilo tako res proti, pa nekaj mi tle težiti, nič ne veš, zmišljuješ si. Ampak ljudje, ki nekako verjamejo znanosti, pazijo nase, so tako nekako normalni, če lahko rečem, ne grejo pač na internet pisati komentarjev, ne grejo se kregati, veš, kaj ti bo to pomagalo. Tako da tistih nekaj, ne, to res jih ni, jaz mislim, da teh ljudi res ni veliko, ampak teh, ki prav zanikajo obstoj virusa, ne pustimo ljudi, ki se recimo ne strinjajo z določenimi ukrepi, tudi meni so bili vsi čist logični, ampak te prav, COVID ne obstaja, vse je zarota, vsi cepljeni bojo pomrli, teh je malo, so glasni, čim se pojavlja še tako objava, se, kot si rekel, pod komentarji oglasijo, ampak ne, mislim, jaz ne bi rekel, da je to ogromna količina ljudi, res ne. Je pa to bila kombinacija tega, da je to bila neka čisto nova stvar, nepričakovana. Mi v resnici v Sloveniji od nekako vojne nismo imeli nekih takih izrednih razmer, ne, da bi smo dosti lakano in lepo živeli. Pa kar nekaj, da smeš ven, da smeš to, tvoja firma zaprta, restauracija, ne, si rečeš, ej, kaj je zdaj to, ne, pol neka defenzivna drža, to sploh ne more biti res. Pol seveda malo to politiko, pol je vse ratel politično nadoma, čeprav smo vse probali, da je stroka vodila te odločitve, ne, in končni izziv ti je pač to, da ta COVID je pustil nek grenk okus. No. Ja. In jaz sem tudi lih svojo knjigo sem probal predstaviti čistko empatično, brez nekega obsojanja, pogled z naše strani, zakaj je bilo kaj potrebno, kaj se je dogajalo na naših kliniki, zakaj je bilo treba zapirati stvari, zakaj je bilo to. In se mi zdi, da tudi mislim, sem dobil glede tega dosti dobre odzive. No. Pa si imel kdaj v tem času COVID-a tudi mičken kakšen pomislek? A veš, da si morda popustil psihično pod vsem naporama, dajmo reči, ali pa nekaj, pa bil sem tako, ok, si kaj pa če res, kaj s tem COVID-em, kaj pa če je tu res nekdo za nalaž spustil? Ja, mislim, če ti tako povem, iz vidika tega, ne vem, od kje je virus prišel, pa to, mislim, to se nisem niti poglabil, pa ne bom stavil, ne, da zdaj vem, kaj se je točno zgodilo, čeprav stališča stroka je, da je pač mutacija več živali preskočila preko te mokre tržnice. Ampak ne, da bi pa rekel, ne vem, to je svetovna zarota, cepivo je tle, da nas sterilizira, take stvari, pač ne, ker enostavno se skozi izobražuješ, veš, kaj so relevantni viri, veš, kako mora te študije dokazovati efekt virusa, mislim, efekt virusa sam ne moreš reči, da je brez veze, ker vidiš, da mislim, da vidiš ljudi, ki pridejo, imajo pozitiven bris, vlečeš jim ven tiste, ne bom rekel, kaj iz pljuč, grozljive stvari, vidiš rentgenske slike umreti, kakšen človek, ne, ne moreš pol tam da bi ti rekel, ja, ne, pa če nas res kdo zavaja, vidiš, da je virus nevaren, vidiš, da je grozljiv,
kar se tiče piva, je pa pač tle ta plejada študij, ki se skozi posodabljajo in enostavno zaupaš inštitucijam, ki za to skrbijo. A bi rekel, da ti je korona pomagala pri prepoznavnosti? Ja, meni je zagotovo. To je tisto nekako, bom tako rekel, da ni mi bilo vedno všeč vmes. Malo se je vmes bal, tudi kakšen kik sem naredil, kakšno objavo, še moram bolj paziti, kaj povedati, moram zelo paziti, kaj delati v službi, ki me še mogoče toliko bolj opazujejo, tudi kakšni šefi. Ampak ja, da se poznal nas, mislim, ta moj profil je zrasel najprej na Instagramu, tudi knjiga, ta prvi skok prodaje, zagotovo je bil tudi zaradi razpoznavnosti, potem upam, da je nadaljeval se zato, ker je dobra. Tako da ja, mislim, definitivno ne moram reči, da ni prispevo k temu. Se pravi, že parkrat si omenil knjigo Življenje v sivi coni, ne? Zakaj se pa sploh odločil jo napisati? A je bilo toliko stvari, da si rekel, to moram izliti ven, a je bil kakšen drug razlog? Ja, jaz sem se drugače knjigo želel napisati že od otroštva, odkar se spomnim. Pravljice sicer sem najprej pisal. Pa nekako sem rekel, pa sem malo to pozabil, ne, pa pride služba, pa doktorat, pa družina, pa to. Pa sem imel pa lih ta prvi primer v ambulanti, sem si takrat spomnil, ko smo tiste skafandre si oblačili, zaklepali tiste izhode, da ne bo kdo, ki je šel, kdo bo tega bolnika prevzel, kako ga bomo zavarovali. In sem si mislil, to je res kojeno v akcijskem filmu. In potem sem si rekel, pa kaj pa če to napišem? Potem sem najprej mislil, kaj pa če napišem blog post, ne? Potem sem pa rekel, pa lej, kaka priložnost, ne? In sem takrat napisal to kot neko poglavje, prvi primer v Sloveniji. Potem je pa tako, in takrat smo itak mislili, da bomo mi zaprli državo, pa bo v dveh mesecih vse v redu. Potem se je izkazali, da ne bo. In po dveh letih teh vseh skafandrov in alarmov, in, mislim, vse, kar se dogaja, sem si rekel, to bi bilo zanimivo za napisati. S tem, da sem res hotel ostati zvest svojemu slogu, ki pa je vedno tudi nek humor, pa neka lahkotnost, ki mislim, da te more spremljati v življenju, tudi če si zdravnik, ali pa posebej, če si zdravnik, ki se ukvarjaš smrtjo, bolečino, z boleznjo, ampak to nekako inkorporirati na način, ki ostane, pa še vedno, bom rekel, spoštljiv do vseh upletenih. Tako da to je bil malo tak zanimiv projekt. Sem pa zelo živo v pisanju te knjige. Da se je tako tudi še nekaj pripravila, kar se teh knjig tiče, ne? So še v delu? Ja, trenutno delam na eni malo drugačni. Tako da bomo videli, koliko mi bo zdaj to ratalo. Pa je kar ogromno idej, če sem se prav zapomnil. Idej je pa zelo velik. Mislim tako, dva projekta imam zdaj, ker sta bolj resna. Enega mogoče že to leto, se pravi, da bi izšla že jeseni. Ampak drug je pa kot nek ta, seveda, čim je ta knjiga prišla v, čim sem videl tudi odziv, koliko so ljudje to radi brali, vse, mislim, pa koliko meni tak način pisanja teče, sem vedel, da bo prišla neka siva cona 2, kot neka knjiga, ki bo podobna tej, po slogu, po dogodkih, nek življenje mladega zdravnika. Ampak to sem malo zamaknil, ker se mi enostavno moram ta rezervoar izkušen nabrati spet. Ne? Moram najti spet dosti anekdot in ne bo spet v tem COVID času, bo bolj v tem času v mirnem obdobju, ki pa se izkaže, da v resnici nikoli ni dolgočasno. Da zdaj vprašajo, zdaj ste pa ful spočil po COVID-u. Ja, ali ne. Ne lih, ne. Gripa, pa RSV, če COVID ignoriramo, pa pride pomlad, ko mogoče kakšen mesec pauze, poje poletje, klopi pridejo, mišje mrlice, vedno, mislim, vedno je nekaj. No? Tako da vse piše, jaz to zelo rad pišem, bolj imam zdaj obraten problem, da bi rad še več pisal, pa nimam toliko časa. Ha, smo si to, ne. A bi bil kdaj samo pisatelj? Mislim, jaz vedno, ko sem me vprašal od, ne vem, srednje šole do zdaj, ko si me ti, recimo zdaj, mislim, se veš, kad ljudje takdaj vprašajo, če bi lobil karkoli na svetu, kaj je tvoj dream job, ne, pa bi bil igralca, kaj. Jaz vedno rečem, evo, moj dream job je pač pisatelj, ampak to un pisatelj, veš, ala Stephen King, karkoli piše, bo razprodan takoj, bo TV, bo uno, mislim, da lahko res tudi živile, dosti v redu od tega, ne, da ni uno, da iščeš publisherje, pa to. V Sloveniji je težko živeti, mislim, samo od knjig, dejansko, pač mali trg je, zdaj drugo, če te prevedejo, pa te pol rata, ampak ja, če bi lahko bil, če bi jaz, veliko sem me vprašal, se pravi, kaj je tvoj dream job, sem rekel pisatelj, tak, ki se ga bere zelo, si predstavljam, da imaš tako neko hiško z vrtom, ostaneš otroke v vrtcu, šola, pa priješ domov, si narediš kavo, valjda, in greš na vrt, imaš tam računalnik in pišeš, tako, sam svoj šef, svoje ideje, svoje svetove.
To je nekaj, kar ne izključujem. Evo, to pa res ne izključujem, da se kdaj zgodi. No. Kaj pa veš, ne? Ja, le, začel si v redu, ne? Ja, začel se je tako, ene, 16-krat boljš, kot sem pričakoval. To je kar dobro, tako, da, ja. Ni pa rečen, da mogoče je to moj high point, veš. Boste šlo samo še nazaj. Ja, bomo upam, videli. Da ne. Da. Ne, verjetno ne. Kaj te, tem, ki zdravnik, da ti je res čudno, da ljudje še zmer počnemo? Kadibo. Kadite, kadijo, ne vem, če ti kadiš, ampak... Sam en mesec, aha. Ne leto. A ja, tako, imaš mm-hmm. prav en določen mesec, ko mm-hmm. kadiš. Wow, to pa še nisem slišal, ja. Tak način. Ne, tako, ko vidiš, kaj to dela telesu, ne, ajš tako, recimo mi reče nekdo, ne vem, včasih pijem kozarec vina. Dobro, razumem mogoče v kontekstu hrana plus vino, nek gurmanski užitek ali pa... kaj delajo ljudje, ne vem, jaz res malo spim, pa si tako lej, ni zdravo, ampak lej, imaš starše, imaš projekte, imaš službo, whatever. Kajenje je pa nekaj, ki se mi res zdi tako pismo, no, ok, le, je addiction, huda odvisnost, ja, to težko se jo, jaz to vem, težko se jo odvesti, ampak tako po ene strani ti ne diši nekaj zelo dobro, ne? Če vprašaš, kjer nekoli ne kadilca, ti bo to povedal, kadilci ne vem, kakšne mnenje imajo. Pa kaj dela s pluči, kaj dela z požiralnikom, z jezikom, z usti, z, mislim, tako se mi zdi, da bes je, da ne obstaja razlog, da bi človek še kadil. Ja, jaz bom tle, morda, mislim, po mojo vse kadilce in tudi tu v žalu ali kakrkoli, ampak... Lej, rekel bom... Že dva, sorry, že dve skupini jeznih ljudi. Ni problema. V komentarju poleg... Z vsako kavo se sam stopnjuje, veš. Korona skeptike pa še kadilce, da, moj. Čez paro daj me da ukinli. No, pa ta druga skupina kadilce je pa res ogromna, tako da tle no, pa pas kaš rekel. Ne, ja, da... Ful je v glavi. Ne, se je, se to, škaj, da to nisem fizično, da ja. Se zasvojen. Jaz recimo nimam nobenega problema. No, ampak se veš, da mislim, odvisnost je v glavi. Se to, to je glava. To je, dejansko sem bral nek članek, da je to hujša odvisnost kot recimo kokain, ne? Ali pa heroin. Kajenje. In to moraš pač preko tega. In ti recimo to prvi slišam, da en mesec kadiš pa nekaš. Ja, in brez težav. Nimam nobenega problema. To je povezano pač s pustam pri meni v cerkvenci, ker pač znorimo. In pač, ja, takrat enostavno paše in normalno. Ampak, ko pride pust, prav pust torek zvečer, mi končamo, jaz naredim tole. Zaključeno. In nimam nobenega težave zjutraj, ali pa da bi rekel, o, zdaj me pa... Ne. A, res, ne. Ni, ne, no, ja. Dobro. Ampak sem pač verjetno tle not tu naredil, ne, preskok. Ne, veš, to je ena zanimiva, tako mogoče stvar, ne, je, ko govorimo o tem odvajanju, ne, pa recimo ti rečeš, da bi kadil, pa rečeš, ne, pa ne, daš stran, trpiš lahko, ne, ne, se potijo, razbija srce, vse, ampak ti si močen in ustraješ. Je pa ena odvisnost, ki dejansko, če bi to naredil, kot si zdaj opisal, da samo ex lahko tudi umreš in to je alkohol. Aha, okay, ja. Dejansko imaš alkoholiki, te res alkoholiki, tudi če pride v bolnico, moraš prav paziti, ker lahko grejo v tak deliri, ker ti alkohol drugače inhibitor te pač pomiri. Ne? In če to piješ vsak dan, se te blazno namnožijo receptori za ekscitacijo v glavi, ne? Ker jih rabiš, če ne boš spal. In potem, če nenadoma nehaš pit, imaš ti teh receptorjev trikrat več, kot normalen človek in to ljudje se začnejo tresiti, dejansko ta reče, delirium tremens je lahko smrten. Tako da, dvajanje od alkohola, če je res alkoholik, ne, ja. Da mama spije pol litra vodke na dan, pa ji vzameš vse, pa jo zaklineš sobo, lahko umre. To je že alkoholik. Ja, sem dobro nisko. V Sloveniji varske vidiš tako zdravnik, ne, te vprašaš bolnika, kaj pijete, pa prav, ne, en liter cvička na dan. Pač ja. Pa si tako, okej. Okay. To je normalno. a bi potrdil tudi, da je človek res eno tako bitje, morda so to možgane, da je marske lahko, kar se zdravje tiče, naredimo same. Ja, ogromno. Ogromno lahko. In tudi bolj prilagodljivi smo, kot misliš, bolj vzdržljivi. Je, mislim, v glavi je fantastična moč, je izjemna moč. In to je lahko dvorezen meč, ker tudi določene psihične težave so pa potem lahko tudi tako izjemno močne, da je zdravljenje in obravnava zelo težka. Depresije, ki se podavljajo, psihoze, seveda čist druga stvar, odvisnosti. Tako da ta moč je lahko v obe strani, lahko te povoz, lahko ti pa blazno pomaga v življenju. Evo še ena taka, veš, vprašanje. A premik ure res škodi? Če premik ure? Ja, veš, kaj premikamo. Zdaj smo lepo na poletnem času, veš. A je to res tak problem za človeka? Pa ne vem, jaz ti povem zame, da je meni, tako kot sem najbrž, tu premik na taj mi je super.
za premik naprej, ko zgubiš eno uro, sem pa zelo vesel, če dežuram. Mm-hmm. To je vlastno fajn, ko si ja. Do jutra si v službi in ob dveh je naradoma ura štiri, namest tri, ali kako se to premakne in si tako, evo, eno uro manj sem. Narejeno. Ampak ne vem, le, mene to ne bo stok. Meni se zdi, da je bolj logično, da imaš uro malo sklejeno s tem, koliko je zunaj svetlo, ja, ja. Da pa pač se to premakne. Vse ne vem, so zdaj, to so govorili pod neki, da bi ukinjali, pa da ne bi. Pa... Do 2026 se mi zdi, da je še nič. No, ne. To me, zelo škodljivo se mi ne zdi. No. Ni, ni, da bo zdaj bolezni to povzročilo. Ne, no. Ne. V enem intervjuju ste tudi rekel, da imajo recimo ene specialisti zdravniki prav vaje za soočanja s pacijenti. Ja, mislim, za komunikacijo misliš. Ja. Ja, ja, ja. Ja, družinska medicina. Kako to izgleda? To je zanimivo. Veš, jaz sem to kot študentsko delo, ker jaz sem veliko tudi igral v adrenalinskih skupinah, sem igral pacijenta na katedri za družinsko medicino in to pač ti dobiš nek scenarij. Ne? Jaz, ja. sem bil nek bolnik, se ne spomnim točno, ki je... neki mogu čakati, ker ni bil naročen in zdaj je blazno jezen, zato ker on dejansko ima babico, ki nujno rab zdravnika. In potem je bila poanta, da jaz sicer prijem not tako ful konfliktno in tako, ne, in tako sem cel, kaj je to, in, ampak obenem pa moja babi res dajem pa ključno informacijo, ne, ne morem mi samo reči, kaj zdaj, pa ven, ne znaš te obnašati. In potem sem jaz prišel in je bila pač skupina teh zdravnikov, jaz sem bil takrat študent in so enega pač zbrali, jaz sem bil ta vnuk, ki je razburjen, ne, in on me je mogel nekak najprej pomiriti, pol sem hotel, zahteval sem, da se opravič za neko sestro, ki me je užalila, pol je imel on seveda to, da ne ve, kaj se je zgodil, da ni mogel sam reči, ja, ona sestra je grozna, veš, tako. Se pravi, na nek način me je mogel pomiriti, mogel je pa dobiti tudi informacijo iz mene, ker jaz sem imel to ključno informacijo o svoji babici, ki je rabila njegova pomoč. In pol to, pač imaš pogovor, ne, pogovor, on proba, jaz sem pa tudi pol reagiral glede na to, če me je on nazaj neki začel, neki, kaj se vi greste, kaj se vi spogledali, pa sem jaz začel še bolj agresivno, ne. Če me je pomiril, sem pustil, da me je pomiril, tako zanimivo je bilo. No. Pa na konc, valjda nek profesor to vod, on bolj pove, kaj je bilo dobro, kaj ja. Ne. Jaz povem, kako sem se počutil kot pacijent, ta zdravnik pove, kaj bi lahko naredil boljš. Tak, res fajn. In to imajo en kup vlog, pa imaš te bolj zahtevne, recimo sporočanje novice slabe, nekomu, da mu je umrl ne, oče, ja. Pa mora unigrati, pa ga mora pomiriti. Pol je agresiven bolnik, ne, da, da ga moraš umiriti, da te ne napade, kako se moraš zavrvati. Ne. Tako da en kup vlog imajo in meni se zdi to super, no, sploh za družinsko medicino, ker tam imaš pa to ambulantno delo. Ne. Še jaz recimo na oddelku imam tudi kdaj 3 tedne istih 10 bolnikov, ki jih pač zdravimo in vsak dan se vidimo. To pa res pacijenti. Ja, tako. In so moji pacijenti, so še ful poznamo pol na konc. Tam v družinski si pa kroš, ne, 50-40 ljudi na dan vidiš in imaš svašta vidiš. Ja. Ne moreš kar sam nekaj tam glumiti pa improvizirati. E kako je pa s humorjem? Tudi tega so se že malo dotaknili. Ja. A je to, da se, recimo, lik zdravnik, enostavno se mora z določenih stvari delati norca, da ti preživiš? Ja, točno to. Ja. To je nek preživetven nagon. A veš, v COVID času, v intenzivni enoti, ki bi rekel, da je najmanj da je prostor, kjer je najmanj humora na svetu takrat bilo, ne, ker toliko smrti, toliko, smo se skozi smejali. Zdaj sam ključno je, da ti veš, kaj je hec, pa kaj ne, ne, ko imaš ti vizito, ko delaš z bolnikom, takrat valjda delaš skoncentrirano, ko se pogovarjaš z svojcem tega bolnika, daš tam neki, haha, a si slišal vic. Ne, nikoli, ampak pa med sabo, pa tako pa neki refleksiji, mislim, moraš se smejati in smisliš za humor. Tudi jaz sem v bistvu upel v to svojo knjigo ogromno komičnih vložkov, in nisem dobil še nobenega komentarja nazaj, kao stari, to se pa ne dela. Ne. Mm. Ker niso žaljivi do nobenega in so nekako čistko konceptualno so sprejemljivi iz vseh pogledov. Do zdravnikov, do sester, do bolnikov, do svojca. In če sem imel kakšen joke, ki se mi je zdel malo na meji, sem raj dal ven. Čeprav je meni mogoče smešen, ker se mi zdi, da to je ključno. Da ti obdržiš to mejo zdravega okusa, dobrega okusa. Kaj sem pa rekel, da je tvoj humor? A je črn? Ja, drga. Na momente. Težko čisto piše, ampak ja, jaz sem ne v najbolj črn, no, kdaj, kaj prebereš, pa se kdaj, no. To vse je ni cool. Ampak ja, drgač, črn humor, jaz sem bil blazen fan Monty Pythona, recimo. Okay, klasika. Monty Python, klasika in zakon. Tako da, jaz mislim, da predvsem tako, skozi malo razmišljam na ta način. Tudi to, ko vidim kaj, preberem neko, nekaj malo glava deluje, tako, da nek kakšen joke bi lahko iz tega povlekalo, tako da, ena stvar, ki sem časi razmišljal, je, da bi kakšen
stand-up tudi bil, še v študentskih časih, potem to se veš, potem to vedno nekaj predstavljaš. Ja, pa, ja. Čas, ampak to je še ena stvar, ki nisem čist izločil. Mislim, da imaš te malo nastopaške, lej, si morda pomogl, da ti je step to, vidiš, rad imam nastopanje. Imaš tu morda po očete? Ja, zihar. Kaj je igravc? Ja, zihar. Lahko meni nikoli bilo od tiste prve osnovna šola, ne vem, ko smo imeli govori nastop, kaj sem bil nekaj javi medved, se spomnil še zdaj. Od tistih nastopov, ko so se eni tresali, pa to sem bil jaz, kde bi ti to, kde bi odr, kde bom jaz. Pa do tega, da se tudi interakcija z bolniki, pa do dramskih igr, igral sem v ene osmih igrah, pol v teh dramskih skupinah. Tudi te knjižni dogodki, na katere zdaj hodam, pa take zadeve, ki me povabite. Meni to nikoli ni bil problem, oziroma mi je celo zabavljalo. Da bi, to, da bi bil pa prav igralc? Ja, to sem razmišljal nekaj časa. Sem omenil tudi očetu, on je profesor na GRFT, je rekel Matjaž preko mojega trupla. Res? Ja, veš kaj, sicer njegov oče, moj dedi, je pa tudi njemu to rekel, pa lej, zdaj moj oče, Matjaž je pač vrhunski režiser. Ampak veš kaj, to je malo to, v kjeri stroki si, malo vidiš tudi šibkosti. No? On je rekel, lej, kot igralec, kako, kje boš dobil službo, ulo, tretje, nočne, mislim, te večerne igre. Pej, je pa fora, da takrat sem mu tudi že omenil medicino, pa ponosen starš, tako je tudi malo za to navil. Ker tudi je, če bi me zdaj rekla, recimo, hčerka, da bo zdravnica, bi pa tudi rekel, pa dej, zakaj? Malo razmisel. Dej, povej mi, malo razmisel. Mislim, rekel bi, le, povej mi točno razloge. Ne. Ja, če bi rekla, ona, ne, to me ful zanima, pomagala bi ljudem, uno tretje bi rekel, evo, super. Da bi pa reče, ne vem, za dar, pa za renome, bi pa rekel, dej, pet ti, ne vem, računalništvo. Ja. Tako da, sem razmišljal o igri, ampak, lej, potem sem tako tudi rekel, kot zdravnik še jedno lahko nastopam. Če bi pa igralec, pa ne moreš biti hobi zdravnik, tako da ja. Zdaj sem pač zdravnik, pa lahko še vedno, še celo razmišljal smo v neki zdravniški dramski skupini nekaj časa. Celo prijavljena je že kot društvo, ampak veš, to je šest zdravnikov, vsak ima svoje, vsak ima svoje dežurstva, da dva imamo že otroke, mislim, to je tako, ono, vsi si, pa se enkrat na pol leta dobimo, pa smo tako, enkrat bomo pa res začeli. Pa ne, pustimo se presedeti. Drugač, to je zdaj ful čudno. Sam, a se zihar, da je Matjaž tvoj fotar? Zakaj? K, ful spodoben Ryan Goslinga, jaz ne morem, že ves sajt to gledam, stari. A veš, da mi je par ljudi. A ti je kdo že to rekel? Ja, je, ampak po moje, če pa pogledaš mene pa Matjaža, pa, je pa to ena podobnost, ki pa ne moreš. Pač še bolj kot z Ryan. Sam čakam, kdaj bo prišla tle reče Ledens, pa se sta kušelna, pa tle bo začel dež padati. Sam tu čakam zdaj, le. To še malo počakal. Ne, mislim, da... To me še noben ni upravljal. To sem, z Rajanom sem že dubil nekih komentarjev šaljivih, ampak kar se tiče mene pa Matjaža, ne, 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 sva si pa res odprisi na računalniku najeno z Matjažem obraz pa oživno, koliko sva si podobna, res tako da. A ste kaj v sorodi? Sicer blond. Z Rajanom pa, kakor vem, ne. No. A bi igral drugače recimo v kakšni tej zdravniški seriji, a veš, zdaj, to je zdaj spet popularno, dobri zdravnik, haos, taka stvari. A veš, da sem pred kratkim dobil eno vabilo za nekaj tazga. Za eno serijo, v bistvu za eno... Ne, pri nas? Štir prizore nekega zdravnika. Pa so mi tudi poslali scenarij, ki mi je bil v redu, pa to, ampak jaz enostavno za enkrat nisem bil, da bom rekel, jajc. Da se v neko tako stvar dam. Ena stvar, ki mi je zanimiva, je, da sem imel že nekaj sestankov, sem imel sestank za enim zelo dobrim režiserjem filmskim, glede filmske adaptacije moje knjige. Tako da tam bi mogoče tako tudi lahko, tam pa bi kaj nastopil. No. Ampak, sam ga sebe, kaj? To ne vem, če, mislim, mogoče, ne vem, vse ne vem. Ampak boljše, da igra nekdo, če je to res orang produkcija, kar bi bila, vse je boljše, da nek profesionalc igra, ne, nek igralec, ki je res igralec, da nam jaz tam glumil, kad... Mislim, boljše izpade, ja, ki imaš pol sebe. Boljše sem jaz tam zadnji, nek hišnik tako v zadnji. Ja, ja, ja. Tako da, ne upam pa za enkrat, kot da bi rekel, ja, da grem v... Bila film ali serija? Ja, to smo se pogovarjali, ni še nekaj doročena, pa glede na to, koliko stvari zavzema knjiga, smo nekako bolj... Serija, ne? Ja, da, glede bila serija. O, mater. Ampak to je tako, veš, zelo projekt, se ti mogoče bolj, veš, dve leti plus, ne, da se... Ja, ja, uf, to bo trajal, ja, preda sploh pride. Le, se, ko bo. Sam, že ideja je pa dobra. Ja. Zelo dobro. Kaj pa praviš na te, ki so to temo zdaj začela, haos, dobri zdravnik, kako je to? Ja. Jaz recimo te dve poznam, ja, ja. Dost. Meni je House bil sploh super. House je bil fantastičen, House ta bil igra, Hugh Laurie je bila... Ja, on je bil tak lik, čist nov, se vidi. Ja. Čist nov lik, ta nekak njegova večna empatija, pa požrtvovalnost, pa v menem kao tist nek
mizantropija, ki jo je kazal, pa je valjda inteligenca in vse, ampak meni se zdi, da medicina je zanimiva. Zelo. Yeah. In Haus je bil infektolog, spoh infektologija. In zato se to snema in zato se to gleda, ker to je nek miks drame, krimiča, trilerja, vse. Komedija, vse. Naj se snema, naj se dela velik scenje smešnih, če gledaš kot zdravnik. No, se to, ja. Dejno, kaj me tlene. Ampak drugač pa, lej, jaz nima nič proti. Nisem jih veliko gledal, Hausa sem gledal religiozno, celo srednjo šolo. Mogoče je tudi to malo pomagalo, da sem se odločil za konc za medicino. Še zdaj bi ga gledal, sam ga nikjer ne najdem na teh streaming platformah. Tako da, ja, mislim, so zabavne in zanimive. Je pa tako, da kdaj pol ljudje tudi imajo malo skrivljena pričakovanja. Aha. Od zdravstva dejansko. Ja, ja, ja. Ko to gledajo. Ne? Pa če, tle je lih ta Amerika, tle kar vse obravnavajo, ne? Ja, pa tako je, veš. Pa res vsak del je posebni primer. Ja, vsak ima ono svojo ogromno sobo s kaučem, ne? Pa tako, malo, fiction. Jana Morel je rekla, da ne te vprašam, da našteješ tri stvari za srečno življenje. Tri stvari za srečno življenje? Nek se je navezvala na neki. Ok, moje tri stvari, da ti zdaj dam iz glave. Jaz bi rekel družina. Druga stvar bi rekel spanje, čeprav ga zdaj res nimam. In tretja stvar bi rekel fizična aktivnost, mogoče predvsem v naravi. No. Okay. Se pravi, tle imava družino kot nek res ključen in jedrni koncept, kaj meni, jaz si ne predstavljam brez. Spanje pa mogoče neka dinamika lenarjenja noter ujeta, počitek, odklop. Ni samo spanje po noči, da se znaš tudi ostaviti. Yeah. Pa to, da greš ven, da se zadihaš, se zadihaš in tudi zadihaš, malo svež zrak, se naplavaš, tako. Pa ba je ti je, ki so meni družino, hčerka čist obrnila, vse na glavo. Ja, ja, zato vse, je pa... čist, to je drugo življenje, je lepo življenje, predstaviti neko drugo vrsto sreče, neko ljubezen, ki nisem vedno obstaja, ampak ti pa, ne, kar nekaj, nisi ti tle glavni šef, ti si zdaj tle v oskrbi nekoga, ne. Prej si tako, prej nimaš otrok, če si utrujen bi spal, če si izdelal, si tako kaj narobe, bom malo počival, če si lačen, greš jest. Zdaj je to malo prilagojeno temu, kaj je ona rap, ampak to, veš to, da se kar nekrat malo bolj ukvarjaš samo, ni nujno slabo. Ja, to je res, ja. Sploh, če daješ te dobro, pol še ostalim, ne? Ja. Ampak si pa tudi podcaster. Ja, ja. To, me, to je spet nek, čas problem, ne? Lej, nek projekt, ki mi je kar tako spontano nastavil, bom rekel, spomenem točno, kdaj sem se to odločil. Potem sem rekel, bom malo probil, vse ne vem, če bom mi to veselil. In me je zelo veselil, zdaj me veseli. Se tudi kar dosti posluša, no. In še kaj, tako mi je nekak izziv, da vsak mesec pomislim, kaj je zdaj ena zanimiva tema, v kateri se lahko jaz eno uro pogovarjam, en zanimiv človek, ki ga mogoče poznam z tega področja. In pol, ko to se spomnim, ko dobim tega človeka, kako naj zdaj v eni uri naredim nekaj, ki bo zanimivo, zabavno, navdihujoče, nekaj novega. In tako vse pač ti to najbrž poznaš, ko se itak ukvarjaš s tem, ne? Ja, ni malo dela. Ne, ni malo dela. Jaz sem se omil enkrat na mesec, ko pač sicer nimam, najbrž je še huj, če probaš ti neko tedensko oddajo pa tako rihtati. Ampak pol, ko to naredim in ko mi ta mesečni projekt rata, je pol poslušam ti spreden, dam ven pogovor, sem pa ponosen in me zelo osrečuje in to bom res probil nadaljevati. Imel sem pač pogovore o temah, ki so meni izjemno pomembne, o samoumiritvi, o spanju, o medicini, mislim svašta, o družabnih igrah, tako da zdaj že pripravljam pač to majsko epizodo in mi je taka stvar, ki me navdihuje. Veš, se mi zdi, tako ja, nikoli ni dosti časa, ampak za stvari, ki te res veselijo, ga pa pol nekako najdeš. Sem če dava vse tu zdaj skup. Zdravnik, pisatelj, podcaster, oče, družina, vse to. Sam ne bi vprašal, kako s časom. Ne, a si še zmeri vse pa len človek? Ne, ne veš kaj, tukaj ta lenoba, ne moja, ki je v imenu tudi poglavja v knjigi in podcasta in vse, umetnost, lenarjenja, tle je ključna beseda umetnost. Okay. To pomeni, da ob vsem tem, kar si rekel, ne, jaz ne bom rekel, da sem len človek nikoli, ampak ob tem, teh nazivih, ki sem rekel, da je umetnost najti tisti čas, ko se vrneš na kauč in ne delaš nič. Ja, ja. In tam ležiš in gledaš v luft in si daš neko musko ali karkol. Ali pa greš na balkon, pa se usedeš, pa gledaš malo tam v hribe. Mislim, tako res, umetnost je najti čas za to v vseh projektih. Tako. Pa igrce boje igraš? Jaz zdaj manj, kot sem. Sem jih igral, jaz sem to igral tudi zelo intenzivno. In
Če bi bilo po moje in mogoče, ko bo vem, star 60, pa bojo otroci zrasli, pa izselili pa vse, bom po moje igral cele dneve. ja, tako da, je, mislim, to, ta fantazijski svet igre, družabne in računalniške, to so, so zakon. to je tudi nekaj vrste odvisnosti, ko smo pregovorili. Ja, sej zato... Nekaj časa sem bil jaz krtko, veš, ko sem šel. Zato mi je bilo zdaj kar zanimivo, ono, lega, še eno teden, mamo. Ja, za en teden, 10 dni na morje, mam rekel, da se lih tresu, sam si bil tako malo živčan. Pa gledal na, na YouTube-u kakšne posnetke, pa si tako, jo, kdaj gremo tam na plaži, ko bi čakal računalnik. Tako, je, mislim, je lahko ena kar intenzivna odvisnost od tola. Zanimive stvarce so danes povedala. Po moje sicer vem, kam bo zdaj tale vprašanje pelalo, ker se že malo napelal. Zadnje je, za vsadega gosta isto. Kako izgleda tvoj popoln dan? Kako je izgledal? Kako izgleda? Ali je bil, ali si ga imel, lahko jih je več. Mislim, meni je bil popoln dan, dan, ko sem se poročil. Takrat, mislim, res tako mogoče malo... Kje je cukr? ja, malo kičasto, ampak jaz pač sem poročen z mojo najljubšo osebo, najboljšo prijateljico in z Ester in, in vidi sva to poroko organizirala, ne vem, en let, še pred covidom, tik pred covidom je bilo. Mm. In tist dan je šlo vse. Prav, to ne moš verjeti, ker vedno gre nekaj narobe. Vse od jutra do priprave. Vse je štimalo. Ja, najboljši prijatelji so prišli, ja, veš, cela družina, pol hrana, pol žur. Pol, mislim, to je bilo tako. Tisti dan je bil popoln, poročila sva se v Vili Vipov že na Primorskem. Dan je bil še lep, tisti maj je skozi držval. To je tudi smešno, sva rekla. Koliko nimava sreče, da sva lih letos se poročila, kaj je tako drževno, pa bil leto 2019. Tako da naslednje let sva si rekla, v redu je bilo, ker je bilo vse zaprto, veš. Okay. Sem si pa rekel, če bi letos bilo. Ampak un dan ni držval, ko so se poročila, so bili sicer nevihtni oblaki v daljavi, ampak to nas ni prišlo, tako res vse ste se stavili in smo žurali, ne vem, do petih zjutraj. To, to je bil meni popoln dan. Če pa zdaj lahko rečem, da ima malo, malo bolj vsakdanje, ne, na njih poroka, bi pa rekel... Se imaš lahko še eno. ne, ali pa vsako leto, ne. Neko obletnico. Ne. Je pa mogoče... Tisti dan, ko lahko malo zjutraj dol spiš, si nekje izven Ljubljane, malo bolj v naravi. Hčerka, žena, pa narava, malo ledarjenja vmes, kakšna knjiga pod drevesom, tako. Kava, trikrat, štirikrat na dan. Pa se opisujem dopust, v bistvu ne. tako, Prič cerkanca, lej. Cerkanci imate, jo, nek dopusta. narava je, ja, lej, boš malo... Nemo eno hiško, neko zidanico, ja, žensko malo hribe tam. Hribe so še malo dal, pa je to v, to. Blizu Logaca, v eni gozdu, tako, brez centralne, brez vode. Ja, to, zakaj pa ne? Ko gremo mi tja, mi je tudi tako krasen odklop. No. Narava mi manjka, no, to pa rečem. Kako imam leti Ljubljano, a veš velik dežura, velik dela, nimamo toliko teh izletov in... Mino. Narava, ko gremo biti ja v šumo, bi to, to bi tako da, poseben vrste odklop. Tu še vse pride. Te smo še mladi. ja, točno. Ej, David, hvala, da si vzel evo cajt ja. Za nas, da si prišel uspešno še naprej, ali s knjigami, ful navijam za serijo ali pa film. Ej, jaz se tudi veselim, da bi to kdaj nastal, da moram na troke v ogen, da bo. Ampak le, pustimo se presedeti. Ej, hvala, da si prišel. Hvala za vabilo, z veseljem pa za kavo. Kava s Červekom. De Longhi, perfetto, od zrna do skodelice.